In akcija! Pozdravljeni za na džunglinom kanalu, moje ime je Ian in ti gledaš Dolgi jezik. Ok, vem da rečem vsak teden, vsako epizodo, da današnja je posebna, drugačna, ampak to je pa res. Zakaj? Ne, nimamo še enega intervjuja, kot smo ga imeli zadnjič z Jelom, ampak bova govorila v eni sami temi, ki se imenujejo plastične operacije. Vem, da je okrog te teme veliko tabujev. Danes se bova dotaknila razliko med plastičnimi operacijami in pa lepotno kirurgijo. Spregovorila bova o Beli Hadid, ki je zelo znana manekenka, ki mislim, da jo vsi poznate. Ko bova njo predebatirala, pa se bova dotaknila tudi slovenskih estradnic in manekenk in pevk, igralk, katere so imele plastične operacije, katerih niso imele, katere lažejo. Vse to in še več se čaka v današnjem posnetku, tako da če te zanima, poglej video do konca in gremo. O plastičnih operacijah tračamo že, mislim, da že 100 let. Odkar so se sploh začele, vedno se je zanimalo, kdo ima kakšno operacijo, koliko operacij ima Helena Blagne. Vpraši stare starše, vpraši svoje starše, vedno jih je to zanimalo in vedno so o tem govorili. Ampak, preden se dotaknem vseh Slovenk, bi ti rad sploh povedal razliko med plastično kirurgijo in lepotno kirurgijo, ker imam občutek, da veliko ljudi še vedno ne pozna razlike. Se pravi, v lepotni kirurgiji je videz le izboljšan, ne pa spremenjen. Pri konstruktivni kirurgiji se videz izboljša, spremeni ali popravi. Primeri kozmetične kirurgije je dvig obraza, medtem ko je primer rekonstruktivne kirurgije, rinoplastika ali popravilo nosu. Pred dobrim tednom dni je šla nova izdaja Vogue revije, katero naslovnico je krasila Bella Hadid. O njenih lepotnih popravkih pa se govori že zelo, zelo dolgo časa. Zakaj? Ker veliko ljudi med seboj primerja to fotografijo in pa to fotografijo. Zelo dolgo časa se je ugibalo, da si je popravila nos, da je imela plastično operacijo nosu. Vse to pa je do tega članka tudi zanikala. Ampak v tem članku pa je potrdila, da ko je bila stara 14 let, si je spremenila videz nosu, zagotavlja pa, da je bil to edini poseg. Veliko ljudi pa je šokiralo tudi to, da je v članku dejala, da sam poseg tudi obžaluje. Ker je Bella Hadid tudi končno priznala za svoj prvi lepotni poseg, so članki, kako ne rečem, eksplodirali. Dejansko se je začelo govoriti, kdo vse je imel lepotne posege, katere vse ameriške influencerke, kaj so si vse naredile. Jaz sem pa zato zagrabil priložnost in raziskal slovenske estradice, slovenski trg, kaj si je kdo naredil. Tako da, če ste za, dajmo pogledati, katera punca je kaj imela. Evo, preden nadaljujeva z videom, sledi kratko sporočilo današnjega sponzorja, ki je kdo drug kot A1. Jaz sem tukaj samo zato, da te spomnim, da z kodo Jungla Vibe 22 še vedno dobiš paket A1 Vibe za 50% ceneje. Ampak to pa še ni vse, dodali smo nekaj novega, dodali smo nekaj čist fresh. Z isto kodo dobiš dve izbrani Samsung tablici za več kot 50% ceneje. Halo? Jaz za tole svojo plačujem le 9 evrov na mesec. Med Slovenkami, ki so si povečale dojke, najdemo Iris Mulej, Ivono Pavlovič, a se kdo spomni Ivone Pavlovič? Vse, kar boste najeli tudi, da zadnje čase veliko, veliko svojega časa preživi na sodiščih, zakaj nisem čisto prepričan. Naj bi si povečala prsi tudi Špela Grošelj, ampak pravici povedan, jaz sem raziskal toliko člankov. Rečmo, da je člankov, koliko je imela operacija Špela Grošelj, 25, od tega jih v 24 vse zanika. Urška Čepin, v kateri tudi že nič nismo slišali že zelo, zelo, zelo dolgo časa. Vesna Jankovič, po pravici povedan, nimam pojma, kdo je ta ženska. Žana Povše Salobir, po pravici povedan, spet nimam pojma, kdo je ta ženska. Je to guna pevka, ki je imela guno drugo violino, nimam pojma. Zmagovalka Big Brotherja Mirjana Lapanović, mislim, da se jo tudi nekateri lahko še spomnite, v kateri tudi nič ne vemo, kaj se z njo dogaja. Influencerka Katarina Benček, jaz to nisem vedel, ampak naj bi bila pa tudi ona zelo, zelo vokalna glede tega, no. Ampak tudi ona se je prsi povečala. Anja Jenko, kdorkoli to je. Tako da, kakor vidimo, so operacije prsi pri slovenskih influencerkah zelo, zelo, zelo popularne, no mislim, influencerkah, pri pevkah in igralkah. Sem opazil, da je zelo, zelo, zelo popularna operacija tudi korekcija nosu. Dajmo pogledati, kateri so si pripravili nos. Od številko ena imamo Manco Špik, ki je za svoj nos dejala. Bila sem zakompleksana najstnica, imela sem res malo kilogramov, samo en velik nos sem imela na obrazu. To sem si želela popraviti, ko bi zaslužila svoj denar. Imamo tudi Sanjo Grohar, ki je za svoj nos dejala. Oziroma ne, Sanja Grohar ni za svoj nos nič dejala, naj bi pa popravila samo neko bunkico, če se ne motim. Žana Povše, nekdana tekmovalka v oddaji Znan obraz ima svoj glas, ki pa pravi,
Tega mi ni žal. Ne bom se veliko zlagala, če bom rekla, da me vsak dan kdo vpraša za mnenje ali na svet v zvezi z lepotno operacijo. Pa ne samo neznani ljudje, tudi znane osebe. Ko se potem odločijo za lepotni poseg, ga skrivajo kot kača noge. Zakaj že? Saj to ni nič sramotnega in predvsem to se opazi. V prsje pa sem si povečala tudi pri dr. Fabijanu. Ok, se prosim, zdaj ne zvedo, da se je žena pa vse popravila nos in povečala prsi. V tem posnetku postavila, da je mene res zanimalo, kdo vse pa kaj vse so si naredili, tako da dajmo zdaj pogledati še par posameznikov in njihove estetske popravke. Znana štajerska pevka in podjetnica Heidi Korošec je priznala, da za mladosten videz niso dovolj kremice, v srednjih letih je za mladosten videz potrebno poseči tudi po botoksu in polnilih. Ok, naslednja na listi je Rebeka Dremelj. Ugotovil pa sem tudi, da poleg botoksa in polnil je gospodična operirala povešane veke. Poseg stane 1200 evrov. To je postopek, pri katerem ti odrežijo odvečno kožo na očeh. Naslednja na naši listi je Jasna Koljaj, ki sem po raziskovanju ugotovil, da je tudi imela dve operaciji in sicer. Odločila se je osvežiti svoj videz, zato je prav tako opravila korekcijo povešenih vek. Pred nekaj leti pa se je o njej govorilo tudi zato, ker se je odločila za operacijo nosu. Motila me je grbinica na nosu, ki sem jo najverjetneje pridobila za zlomom nosu v otroštvu. Kakor smo opazali, je naš tretji trend operacija prsi, operacija nosu, korekcija vek. Ok, naša naslednja influencerka je Gaja Prestor. Kaj smo najdli o njej? Ne boste verjeli, tudi sem najdel članke. Ki pa si je popravila svoje prsi. Gaja priznava, da je bila že kot majhna punčka bolj okrogla. Takrat se je začelo skrivanje. Nisem šla na bazen, skrivala sem se in zame je bilo to zelo težko obdobje. Priznava in dodaja, da je nato razvila zelo nezdrav odnos s prehrano. Začelo se je tako, da sem nehala jesti, a sem kmalu ugotovila, da ne morem, ker nimam energije. Gaja pravi, da je v 7. razredu imela kar 78 kg, ko pa je spremenila svoj življenjski stil, pa je odvečne kilograme tudi izgubila. Ker so bile njene prsi še vedno zelo težke, se je spopadala z bolečino v hrbtu in hrbtenici. Ko se je po pomoč obrnila na osebno zdravnico, je ta dejala, da je edina rešitev za njeno težavo lepotna operacija. Namen, zakaj sem šla na operacijo, je bil ta, da mi je olajšalo vsakdanje življenje. Odločila sem se, da je bilo zame najbolj primeren breast lift, se pravi dvig prsi, kar pomeni, da so mi samo odstranili odvečno kožo in naredili normalne prsi iz mojega tkiva. Bila sem srečna, ker nisem potrebovala nobenih implantov. Še za sam konec me je zanimalo, kaj vse si je popravila Maja Kevc. Najdel sem članek le star 4 leta, ki pravi, da se Maja vse eno je odločila za en lepotni poseg. Zobni aparat. Kaj je moje mnenje o teh plastičnih operacijah? Moje mnenje je zelo tako preprosto. Jaz mislim, da lahko vsak človek posega in dela s svojim telesom, karkoli želi, dokler bo njega to usrečilo in dokler on ne dela tega, da bo usrečilo druge. Kaj se s tem hotel povedati, če vam vsi pravijo, da si popravite prsi, pa če si ti zadovoljna s svojimi prsi, ne posegaj po svojih prsih. Lej, važno, da si ti zadovoljna s svojim telesom in to je to. Me pa za konec zanima ena stvar, če bi lahko ti opravil oziroma opravila katerokoli lepotno operacijo, lepotni poseg na sebi, kaj bi to bil? Daj zapiši dol v komentar. Ne pozabiti lajkati tegale videa, ne se pozabiti subscribe-ati na Džunglin kanal in se vidimo v drugem dolgem jeziku, ki bo ne vem kdaj, verjetno čez 14 dni. Tako da do takrat pa lepo se majte in... Čau!